za obnovo fasad in sakralnih objektov 150 tisoč evrov. Slovak povzročil požar, podana kazenska ovadba. Celjski slikar Tomaž Milač predstavlja svoje normalnosti. Na dirki po Sloveniji bodo kolesari obiskali tudi Savinjsko regijo. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in vabljeni k spremljanju dogodkov dneva. Mestna občina Celje bo tudi letos za obnovo fasad in sakralne dediščine v mestnem središču namenila 150 tisoč evrov. Gre za vsakoletni razpis, s katerim želi občina pomagati pri urejanju starega mestnega jedra in spodbujati lastnike objektov k sanaciji poškodovanih fasad. Javni razpis za sofinanciranje je objavljen na spletni strani občine, upravičenci pa morajo vloge oddati do konca junija. Po razpisu, ki je že objavljen, je za sanacijo fasad namenjenih 100 tisoč evrov. Preostalih 50 tisočakov so namenili obnovi sakralne dediščine. Del javnega razpisa, to je sklop 1, se nanaša na ulične fasade na stavbah na območju starega mestnega jedra, ki so v lasti ali so lasti fizičnih in pravnih oseb ter samostojnih podjetnikov, posameznikov. Gre za tiste ulične fasade, ki so jih lastniki začeli obnavljati po 22. juniju lani in bodo obnovljene najkasneje do 5. novembra letos. Mestna občina Celje bo financirala 50% vrednosti upravičenih stroškov investicije, vendar ne več kot 25 tisoč evrov na posamezno stavbo. Koliko bo znašala posamična finančna spodbuda, pa bo odvisno od števila prejetih vlog. Podobno bo pri sklopu 2 za obnovo sakralnih objektov veljal enak termin začetka in konca obnove, prav tako pa bo tu za posamezno obnovo občina namenila največ polovico vrednosti naložbe. Da bi spodbudili trajnostno obnovo stavb in s tem pripomogli k lepšemu, atraktivnejšemu videzu mesta, smo začeli podeljevati finančne spodbude v letu 2014. Takrat smo sofinancirali obnovo fasad na območju starega mestnega jedra, kasneje pa smo v javni razpis vključili tudi obnovo sakralne dediščine. Lani smo sofinancirali obnovo fasad na zgradbah na Gosposki ulici 7, Vodnikovi ulici 7 in na Prešernovi ulici 1. Sofinancirali smo tudi zamenjavo strešne kritine na stolni cerkvi svetega Danijela. Zainteresirani prijavitelji morajo prijave oddati do 30. junija. Prednost pri dodelitvi sredstev pa bodo imeli objekti, ki se nahajajo znotraj tako imenovanega mestnega križa, ob Lilekovi in Gubčevi ulici ter na Muzejskem trgu. V teh dneh so celjski kriminalisti na okrožno državno tožilstvo v Celju podali kazensko ovadbo zaradi suma storitve kaznivega dejanja povzročitve splošne nevarnosti. Kaznivega dejanja je osumljen 42-letni slovaški državljan, ki naj bi lani oktobra povzročil požar na Gosposki ulici v Celju. Osumljenca še iščejo. 42-letni Slovak je okoli 12:30 zjutraj 12. oktobra zakuril v pomožnem objektu na Gosposki ulici v Celju in s tem povzročil požar, ki se je razširil na ostrešje sosednjega objekta. V požaru je nastalo za okoli 54 tisoč evrov materialne škode. Zbiranjem obvestil, ogledom videonadzornih kamer in drugimi preiskovalnimi dejanji je bilo ugotovljeno, da je požar povzročil 42-letnik, ki pa v Sloveniji nima prijavljenega prebivališča. 42-letnik je bil na našem območju sicer že večkrat obravnavan zaradi sumov storitve premoženskih kaznivih dejanj, tatvin, velikih tatvin in zatajitve ter tudi zaradi kršitev javnega reda in miru. V požaru na Gosposki ulici v Celju na srečo ni bil nihče poškodovan, saj so policisti iz 3 stanovanj večstanovanske hiše uspeli pravočasno evakuirati 10 stanovalcev, gasilci pa so širjenje požara hitro omejili in požar pogasili. Za osumljenim 42-letnikom je razpisan ukrep iskanja. V galeriji kvartirne hiše na Gosposki ulici v Celju, kjer domuje turistično in kulturno društvo Celje, so včeraj odprli novo razstavo. Tokrat so do 9. junija na ogled slike znanega celjskega slikarja in likovnega pedagoga Tomaža Milača. Razstava normalnosti prinaša serijo povsem novih del tega celjskega umetnika.
Z delno sprostitvijo protikoronskih ukrepov je ponovno oživela tudi galerija celjske kvartirne hiše na Gosposki ulici 3, ki jo upravlja Turistično in kulturno društvo Celje. Na tokratni razstavi, ki so jo na ogled postavili v torek 1. Junija, svoja slikarska dela predstavlja znani celjski slikar in likovni pedagog Tomaž Milač. Gre za nov ciklus njegovih del zadnjega obdobja, v katerem je, pod naslovom normalnosti, na ogled postavil 16 svojih slik, večinoma večjega formata, v akrilni in oljni tehniki na platnu. Ja, nekako je to en nov ciklus, no, ena nova serija slik, ki sem jo zdaj tokom enega leta recimo razvil, tudi stilsko malo drugačno. Neka druga svežina, mogoče sem šel malo več v neke barve, kot ponavadi, poteza je bolj sproščena, stil je mogoče tudi malo bolj, bom rekel, tako razpršen, no, malo se je nek miks enih stilov, kar se mi zdi, da tudi odraža recimo današnji čas, neko eklektičnost, neko v bistvu, tudi ko razstava nosi recimo normalnosti, pomeni, da je več teh normalnosti, vsi nosimo zdaj ene, kaj bi to bilo, ne, je pa v bistvu, kolikor se jaz doživljam, je to ena neka razpršena faza, ki jo zdaj živimo in se more nekako prečistiti, da lahko res na novo spet zaživimo. Razstavo slik Tomaža Milača pod naslovom Normalnosti si lahko v galeriji kvartirne hiše v Celju na Gosposki ulici 3 ogledate do 9. junija, od torka do petka med 16. in 19. uro. Več o dogodku pa v minutah za kulturo na televiziji Celje. Sedemindvajseta mednarodna kolesarska dirka po Sloveniji bo letos na sporedu med 9. in 13. junijem. Celje bo v središču domače in svetovne kolesarske javnosti v četrtek 10. junija, ko bo cilj druge etape na celjskem Starem gradu. Dirka bo sicer potekala tudi po ostalih občinah Savinjske regije. Kolesarji bodo pedala poganjali v Žalcu, na Vranskem, v Braslovčah, Šentjurju in Štorah. Knežje mesto je že osmič partner tega velikega športnega dogodka v Sloveniji, ki je tudi odlična promocija lepot Slovenije in krajev, kjer bo dirka potekala. Kolesarstvo je tudi šport, ki nas povezuje, hkrati promovira tisto, za kar se vsi zauzemamo, ne samo nas šest občin, ki smo, po katerih bo potekala ta trasa druge etape, ampak celotni Savinjski regiji, ki smo si trajnostno mobilnost zastavili že kot cilj pred več kot 10 leti. Vsi zelo intenzivno gradimo kolesarske steze z željo, da bi omogočili prebivalcem in vsem ostalim rekreativcem, turistem varno kolesarjenje. Veseli smo, da nenazadnje kolesarski šport je tudi promocija takšnega zdravega oziroma trajnostnega načina prevoza. Start druge etape bo v Žalcu, kolesarska karavana pa bo nato kolesarila čez Braslovče, Velenje, Šoštanj, Vransko, Šentjur in Štore. Po vzponu čez Svetino na Celjsko kočo bo sledil spust v Celje in nato zaključni vzpon na Stari grad Celje. To bo prvi resnejši test pred kolesarji. Za skupno zmago. Videli smo že pred 3 leti, 2018 je bil tukaj cilj, kjer je na konce 23 mislim na kolesarjev prišlo pod zaključni vzpon. Jaz pričakujem tudi v letošnjem letu nekaj podobnega. Konkurenca je na eni strani, imamo izrazitega favorita, zmagovalca Tour de France, na drugi strani pa kar nekaj tekmovalcev, ki v bistvu po športu nima kaj zgubiti, iščejo svojo priložnost in sem prepričan, da bo etapa zanimiva od štarta do cilja brez metra taktiziranja.
Slovenska turistična organizacija že četrto leto sodeluje pri dirki in pri prenosu na Eurosportu. S tem so močno povečali vidnost in sam pomen dirke po Sloveniji. Zdaj dirko po Sloveniji si ogleda na Eurosportu na milijone kolesarskih navdušencev aktivnega oddiha. Lansko leto si je recimo dirko spremljalo v 120 državah čez 10 milijonov ljudi. In ob samem prenosu pa bo potekalo tudi oglaševanje, se pravi v juniju, se ravno začenja v juniju in juliju. 230 oglasov bo v dolžini 30 sekund, od tega 80 za destinacije, ki gostijo dirko. Dirko bo seveda prenašala tudi nacionalna televizija in bo hkrati odlična promocija vseh občin, skozi katere bo dirka potekala. Svoje navdušenje nad tem, da dirka poteka tudi skozi njihove občine, so na današnji novinarski konferenciji izrazili tudi župani občin Žalec, Vransko, Braslovče, Šentjur in Štore. So pa v slovenski turistični organizaciji letos pripravili tudi posebno tekmovanje. Letos, da bi še bolj podarili to zavezanost k varovanju okolja, bo potekalo posebno tekmovanje destinacij za najgostitelja dirke, kjer smo pa med kriterije dodali še trajnostni vidik pri organizaciji dogodkov. Se pravi, čim brez plastike organizacija, se pravi, ločevanje odpadkov, lokalna ponudba hrane in tako naprej. Z vsemi načini skušamo na to vplivati in to sporočilo želimo tudi preko dirke prenesti svetu. Navijačem v progi pa velja poziv, da upoštevajo vsa navodila organizatorjev in seveda z domiselnimi navijaškimi idejami pomagajo pri promociji svojega kraja. Jutri bo po večini sončno, popoldne bo predvsem v hribovitem svetu zahodne in severne Slovenije nastala kakšna ploha ali nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, ob morju okoli 13, najvišje dnevne od 22 do 26 stopinj Celzija. V petek in soboto bo deloma sončno, zlasti popoldne bodo nastajale krajevne plohe in nevihte. Najmanj verjetne bodo ob morju in v vzhodni Sloveniji. Še nekoliko topleje bo. Spremljali ste osrednjo informativno oddajo televizije Celje, dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Lep in prijeten večer vam želimo. Nasvidenje.